Wow, toliko vprašanj in to težkih, David. Najprej se nanašam na to, kar je pravkar poročal Owen, kar je res izredna novica, prepuščam besedo in ne da bi kaj vedel, ampak domnevam, da je Izrael zelo nezadovoljen s to napovedjo. In bil bi presenečen, če bi Izrael pristal na to, kar je Trump pravkar napovedal. Zdaj domnevam, da je Izrael moral pristati na to zaradi krhkega odnosa med Trumpom in Netanjahujem, ampak seveda to je nekaj, s čimer Netanjahu iz svojega vidika ni zadovoljen. In morda za mnoge druge Izraelce, da podaljšajo vojno in poskušajo doseči končno zmago, kot jo je Netanjahu opredelil, na vseh frontah, vključno z Iranom, da bi ustvarili pogoje za strmoglavljanje režima. Vse te stvari niso bile dosežene in če bo sporazum z Iranom podpisan, jih najverjetneje nikoli ne bo mogoče doseči. In brez dvoma, kot so omenili, je to velika novica. Mislim, vsi objavljeni poročila o pogajalskih točkah v teh dogovorih so bila res daleč od izraelskih stališč glede teh vprašanj. Torej je to zagotovo zanimivo. In samo ena točka, David, veš, da je bil to eden glavnih razlogov, zakaj je Netanjahu poskušal Odložiti volitve čim dlje, v upanju, da se bo zgodilo kaj dobrega. A veš, to ni končno, ampak v tem trenutku to je nekaj, s čimer Netanjahu ne bo zadovoljen. In veš, v času, ki ga ima do volitev, mora plačati zelo visoko ceno ultraortodoksnim ali svojim političnim zaveznikom. Tako da mislim, da na obeh področjih koalicija krvavi. Poglejte, te proteste in to politično predstavo znova vidimo medtem, ko govorimo tukaj na ulicah. Poglejte, ali je predsednik vlade Netanjahu v tej fazi, veste, v zadregi? Ali se v bistvu skriva pod odejo med temi grdimi izpadi njegovih političnih partnerjev proti nacionalni udeležbi? Mislim, ali bi ga to lahko pokopalo? Kot sem omenil, bo to verjetno najbolj vroča tema na volitvah. Ja, najprej nima izbire, mora obdržati svoj blok, ta blok pa mu že od leta 2015 služi že vrsto let. In da ostane zelo, zelo zvest svojemu bloku, mora za to plačati visoko politično ceno. Nekateri kompromisi so v nasprotju z njegovo ideologijo, še posebej z naborniškim zakonom, do katerega ni prišlo. In Netanjahu oprošča veliko vernikov služenja v vojski, še posebej danes. In celo nedavni temeljni zakon, ki naj bi preprečil kakršnokoli pritožbo na vrhovno sodišče, študij Tore, ki uravnava koristi tako za tiste, ki študirajo Toro, kot za tiste, ki služijo v vojski in tvegajo svoja življenja. To je nekaj, kar je Netanjahuju proti njegovi ideologiji, vendar je to nerodna situacija, saj Netanjahu vodi versko stranko, zato plačuje ceno. In Putli Cahal, cionistična fronta, so tisti, ki resnično nosijo breme služenja v vojski. Odpove se svoji ideologiji, ker je odvisen od Netanjahuja, da bi bil ponovno izvoljen, ker po anketah komaj, če sploh, preseže minimalni prag. In Netanjahu mu je na prejšnjih volitvah pomagal, tako da zdaj plačuje ceno. To je res nerodna situacija. In kot ste omenili, bo to velik dejavnik na prihajajočih volitvah.